O, živijo, a smo že, dobrodošli, kako ste kaj? Ste danes že tekli? Ok, niste, jaz tudi ne, bo še do večera čas, na vse zadnje po napornem vikendu pa še, kakšen dan tudi malo počivati. Nastopil je namreč čas po roki tekaških preditev, zgodnih vstajanj in poznih proslavljanj, tako da, na zdravje. Opravimo najprej s formalnostmi. Spoštovani in cenjene, dragi poslušalci in poslušalke, dobrodošli spet v moji družbi. Zdaj me že poznate, Marko Roblek je moje ime in tole je podcast za gred za tek, vaš najljubši tekaški podcast na tej strani Alp, saj tako pravijo statistike, ki jih spremljam. Za gred za tek je tudi eden bolj poslušanih slovenskih športnih podcastov in se na lestvici redno uvršča med top 10. Zaradi vas, draga in cenjena publika, gremo naprej, gremo do prvega mesta. No, statistike tudi pravijo, da vas je že kakih 500 rednih spremljevalcev te oddaje, kar me izjemno veseli. Če imate kak komentar, pripombo, idejo, predlog, seveda tudi iskreno mnenje ali pa zgolj iskrico v teku, pa bi to radi delili z mano in z ostalimi morda. Dobrodošli, pošljite, napišite, sporočite, z veseljem bom najboljše domisleke predstavil v eni od naslednjih oddaj. Vabilo, da se naročite na tale kanal na katerikoli platformi, klik na YouTube ali pa na audio platformah, kot so iTunes, Spotify, Google Podcast, še vedno velja, klikajte, naročite se in boste redno obveščeni o novih epizodah podcasta. Tale, ki jo poslušate ali gledate, je že 44. po vrsti. Juhu! Borut, Franci in Pavel, hvala za donacije, hvala tudi vsem rednim delilcem in podpornikom, še posebej Ivanu, Klemenu in Darji, pa seveda Nikotu, ki mu želim uspešno okrevanje po operaciji kolena. In da ne dolgo vezim, gremo na hitro, kratko in ažurno pregledati aktualno dogajanje preteklega vikenda. Naša dolgoprogaška smetana je tekla v Birminghamu na evropskem pokalu na 10.000 metrov. Žal se Neji Kršinar, Primožu Kobetu in Miti Krevsu ni izteklo vse po načrtih. Ne je sicer izvrstno tekla prvih 5.000 metrov, potem pa malo popustila in zaključila s 35.23, kar pa je še vedno super rezultat. Primož Kobe je po hitrem začetku, ki mu ni ustrezal, šlo je namreč krepko po 3 minute za kilometer in po nekaj hitrih menjavah ritma žal odstopil na 6. kilometru. Očitno je še utrujen po maratonu in se mu čas, ki ga je planiral po 30 minut, ni šel. Mitja Krev se med tem zaključil skoraj z osebnim rekordom, s 30.15 je iztisnil sebe vse, kar je dobro bet za naslednje tekme v sezoni. Bolj kot oba aktualna in absolutna zmagovalca so bile kamere tokrat usmerjene v Moa Faraha. Sir Mo se je po 3 letih spet vrnil na steze, ampak ni upravičil pričakovan, z 8. mestom je razočaral predvsem sebe, kajpak s časom 27.50 na 10.000 metrov pa je za olimpijsko normo zaostal skoraj za pol minute in časa za njo nima več veliko. Zmagovalec na 5 in 10.000 metrov zadnjih 2 olimpijad pri 38 ne najde prave forme na stezi in kritiki ga že pošiljajo v pokoj. A pustimo se še morda presenetiti. Dogajanje v Birminghamu je zasenčil miting v Hengeloju na Nizozemskem, kjer je domačinka Sifan Hassan na 10.000 metrov zastavila tempo za svetovni rekord in suvereno držala letega 2.55 za kilometr do 9. kilometra, kjer je mimo grede že vse ostale tekmovalke za sabo pustila za več kot en krog. Takrat pa se je končno spustila z vajeti in zadnji kilometer odšprintala v neverjetnih 2.45 in svetovni rekord znižala za več kot 10 sekund na 29.06. Izjemno. Glede na prikazano, lahko pričakujemo, da v malo boljših pacemakerjih tako živih kot digitalnih, lahko Sifan Hassan kmalu postane prva ženska, ki bo 10.000 metrov odtekla pod 29 minutami.
No, in tudi, če na olimpijskih igrah ne pobere vsaj dveh zlatih medalj, bo to bržkone senzacija. No, steze so se brusile tudi pri nas, v mojem bližini v Kranju, je bil atletski Vučkotov memorial in državno prvenstvo na stezi, da teke od 100 do 5000 metrov, tudi mete, tudi skoke. Nas je zanimal tek v dvodnevnem programu, nas je najprej zanimala zadnja disciplina prvega dne, 5000 metrov je pri dekletih brez konkurence, praktično Klara Lukan z 15.37 suvereno slavila, pometla s konkurenco, med drugim je prav ta mladenka prejšnji teden odtekla na isti razdalji 15.23 in se za samo 8 sekund približala absolutnemu državnemu rekordu Helene Javornik. Škoda, ker se obdobje za olimpijske norme končuje še par mesecev piljena forme in predstavljam si, da bi Lukanova lahko tekla celo 15.10, kar je norma za 5000 za Tokio. Bravo, Klara. Pri fantih je slavil Jan Kokal pred Brešanom in Rizmalom. Rok Puhar, moj gost pred kratkim, se je dobro boril in si pritekel četrto mesto. Počasi si dalje res že pričakujemo dirke tudi na cesti, ker se naši resni tekači lahko tam udarijo za prve zmage. Med temi je tudi Jani Mulej, ki je kanil že v soboto svoj maraton po 2.30 odteči v virtualni različici, a razmere nekako niso bile prave. No, Jani, če ne prej, verjamem, da bo v nekaj mesecih začetek jeseni veliko priložnosti na kakem resnem organiziranem cestnem maratonu v bližini. No, da ne pozabimo še na državno prvenstvo v gorskem teku disciplina na Kreber. Tek na Ratitovic je to bil, preteklo nedeljo je gostil praktično vse najboljše slovenske gorce, gorske tekače in tekačice. Primat je pri fantih potrdil Timotej Bečan pred Luko Kovačičem, pri dekletih pa Nuša Mali pred Mojco Koligar. Čestitke vsem. Še ena zanimivost, če smo ravno pri Timoteju, Bečan je teden nazaj opravil svoj vrsten izziv, ko je iz Prešernega trga v Ljubljani tekel na vrh Šmarne gore, 11 kilometrov in 300 višincev v zadnjih 2 kilometrih je odpravil v dobrih 42 minutah. Noro. Poravnam je do vznožja držal namreč tempo okrog 3 minute in 10 sekund na kilometer. Wow. No, če se vam je sedaj zakovcalo po tekaških izzivih, takole nekaj predlogov za prihajajoče vikende. Prvi vikend med 12. in 13. junijem se vidimo v Šmarijeških Toplicah, kamor me je prijazno povabil organizator Aleš Lindič. Hvala, Aleš. Tam bodo v soboto organizirali 19-kilometrski šmariješki trail, v nedeljo pa 8-kilometrski cestni tek. Mariborčani v soboto lahko tečete na nočnem teku. Vikend zatem, soboto 19. pa se lahko pomerite na tradicionalnem GM4 v Baški grapi ali pa se srečamo na simpatičnem cestnem teku na 8 km v Mošnjah pri Radovljici. Zadnja sobota v juniju je rezervirana za nočno desetko na Bledu, tokrat bo to celodnevni dogodek, neke vrste kronometrsko virtualni blejski izziv. Morda pa bo ravno zaradi tega malo več časa, da kakšno rečemo pred ali potem, ko tečete svoj krok in pol okrog Blejskega jezera. Še vedno dobrodošli. Novičke iz sveta, točneje iz Kitajske, potem, ko se je na 100-kilometrskem ultramaratonu v Gansuju zgodila velika tragedija zaradi poslabšanja vremena in je življenje izgubilo kar 21 ultratekačev, so se sedaj kitajske oblasti odločile, da do nadaljnega prepovejo vse trail in ultra prireditve v državi, vse do zadnje. Dokdaj bo ta prepoved trajala, ni znano, in bodo pa bistveno strožje varnostne zahteve in protokoli, ki jih bojo sedaj zahtevali in implementirali na dirkah tega kova. Še malo znanosti tedna, raziskava, ki jo je upravil inštitut Nielsen, uradni partner Svetovne atletske zveze, ugotavlja, da je pandemija koronavirusa presenetljivo pozitivno vplivala na popularnost teka med splošno populacijo. Raziskavo, ki so jo naredili v 10 državah sveta, med drugim v ZDA, Keniji, Indiji, tudi v Avstraliji, Franciji in na Japonskem, so ljudi spraševali, če
se smatrajo za tekače in kar 4 med 10 vprašanimi so zase trdili, da to so. Še bolje, 3/4 vseh teh je zatrdilo, da teče vsaj enkrat tedensko. Podatek, ki razveseli, je, da je med temi tekači skoraj polovica žensk, še bolj pa navduši tale izsledek, 13% vseh tekačev je začelo teči med pandemijo ali ravno zaradi nje in več kot 80% teh novih tekačev namerava s to dejavnostjo nadaljevati tudi, ko se globalna zdravstvena kriza umiri. Zdrav duh in zdravo telo sta glavna motivatorja tekačev, tako starih kot novih, in za piko na i študija ugotavlja, da so tekači v primerjavi z netekaško populacijo bolj vedri, optimistični in zabavni ljudje. Zato krize tudi lažje preživljajo. Odlične novice, kot kaže za nove obraze v teku, za svežo energijo, za polne tekaške dogodke tudi v prihodnosti, ni skrbi. No, zdaj pa glavna tema tega tedna. Že nekaj časa sem imel namen poprašati strokovnjake z naših logov, da vam, draga publika, predlagajo, v kateri obutvi se letos teče, in končno je tudi ta tema prišla na vrsto. Ravno prav, da si pred resnim začetkom tekaškega dogajanja umislite kak par ali dva. Najprej sem poklical Klemna Dolenca, nekdanjega odličnega duatlonca in tekača, sedaj pa trenerja in strokovnjaka za obutev, ki za revijo Polet vodi vsakoletna testiranja obutve že več kot 20 leti. Klemen, živjo, dobrodošel, hvala za odziv. Živjo, lep tekaški pozdrav, Marko, ja bi gno sem ustali. Klemen, ti si, rekel, eden tistih go-to guyov, ki se ga vpraša za nasvet o tekaških copatih v Sloveniji, namreč že dolga leta za Polet izvajaš vsako leto teste tekaških copat. Letos mande je bila to kar rekordna bera, več kot 50 ste jih dal skozi, drži? Ja, res je, Marko. Tudi to drži, da delamo skupaj s Poletom že več kot 25 let teste tekaških copat. Na začetku, bom rekel, v zelo širokih izvedbah, tudi še z dodatnimi tekači, bom rekel, na začetku je bil z nami Beno Piškur, Uroš Velepec, vsi poznamo, odličen atlet Beno, Uroš, odličen trener biatlonski. Tako da zdaj je pa majhen, bom rekel, pač že kar nekaj časa delam to tudi sam, no, oziroma s pomočnikom Juretom Vajsom, športnim pedagogom, difovcem. Seveda imam pa tudi svojo testno ekipo, da sprobajo tudi te modele malo, potem pa vse to skupaj zapišemo in ponudimo uporabnikom. No, vaša analiza, vaš test, rekel, je najbolj obširen, najbolj globok. Zdaj, mogoče glede sezone 2021, je kaj takega posebnega, kar se tehnološkega preboja tiče, ali pa česarkoli, no, nasploh, ki tangira največje število copat? Je kaj novega, kar bi posebej izpostavil, ali gre pač za neke postopne, gradualne, nadgradne preteklih sezon? No, jaz bi se moral biti kar tako nekako vrnil na tiste same začetke, pa do danes. Vse, ja, copati se kar zelo spreminjajo. Moramo pa reči, da kljub vsemu ostaja še dobra stara klasika, se pravi copati, ki so bili namenjeni tekačem pronatorjem, se pravi zračene noge navznoter, vedno največji izbor za tiste tekače z neutralnim stopalnim lokom, tudi nekaj je supinatorjev zelo malo, a ne? Potem pa, tako vemo, izbor res širok, je pa dejstvo, da se spreminja sama tehnologija iz leta v leto. Tudi sami proizvajalci športnih copat se vračajo nazaj, bom rekel, na te stare modele, oziroma jih še imajo, tle so predvsem izpostavljeni Mizuno, ASX, Brooks, oni držijo še te stare klasične modele, grejo tudi že tam na 30. izvedbo, se pravi 30 let ali že več, tudi Nike ima nekaj podobnega, tega Pegasusa, to so že 30 let na trgu, so pa tudi veliko je pa novosti. Predvsem, jaz bom tako rekel, predvsem probajo iti na udobje. To pa pomeni
dovolj, dovolj blaženja. In tle se je pa tehnologija res spremenila face-to-face, morda so bili eni, ki so ta izziv vrgli vsem, je bila hoka s to njihovo peno in bom rekel, vsi proizvajalci, vse blagovne znamke so šli na zelo podobne izdelave copat, se pravi, ki temelji na udobju. Potem pa tako, ko se vemo še vedno, letos je pa še ena novost oziroma lani je že prišla na trg s naskokom na najhitrejši čas v maratonu, pač vemo, da tudi želijo postaviti uradni svetovni rekord v maratonu po 2 uram, tle pa je pa prišla vmes nova tehnologija, se pravi karbonska tehnologija. Moram pa povedati, že morda zdaj, ko so glih pri tej tehnologiji, da je bilo tudi skozi vsa leta, so že razno razni proizvajalci poskušali doseči čim večjo odzivnost copata, se pravi, med njimi bil prvi Zumi, se boš morda spomnil, na bostonskem maratonu z vzmetjo, pač pa se rekel, lahko probate, pa če ne, tudi če dosežete rekord, pač ne bo priznan. Se pravi, tehnologija nima meja. A ne? Tako, kot sem rekel, od klasike do današnjih res ogromnega obdobja, ogromno blaženja. Tle je bil tudi morbit Adidas, še pred Hoko morbit nekaj inovativen. Samo vsi proizvajalci, pa jih rečemo, jih je sigurno 20, a ne, poskušajo ustrešiti današnji populaciji tekačev. Jaz bi tle rekel, v ospredje bi dal to rekreativen tek, rekreativnim tekačem. Ti tekači pa, kot sem rekla, potrebujejo ogromno udobja, ogromno blaženja. Seveda, ko mi hočemo biti hitrejši, gremo drug teren, so drugi modeli, druga tehnologija. V osnovi pa, se pravi, moram morbi če to reči, ne? Glih na ta nač, zaradi tega, pač ker se je to zgodilo s to novo tehnologijo, se copati majhen hitrejš obrabijo, zbijajo. Včas so nam dajali ti, bom rekel, najboljši proizvajalci garancijo krepko preko 1000 km. To se je pa morda zdaj z današnjo tehnologijo kar razpolovilo. Tako da... Ja, se strinja, včasih ti je prodajalec rekel 800 plus, danes ti reče 500, to drži. Ja, ja. No, tako so rekli 800 plus, potem pa copati začnejo izgubljati na prožnosti, na stabilnosti in vse pač, ker tehnologija nuta. Ne. Ne smemo pa pozabiti, Marko, smo tudi testirali modele za bosonoge tekače, tudi zelo dobro poznaš. Ne. Tudi to, ne, jaz bi tudi to vključil, to je zelo velik podatek. A ne. Res, da bosonogih tekačev je zelo malo, kakšen procent, ampak bosonogi tek, sploh bosonogi, ni treba z, smo rekli, five fingercem, jaz še to danes priporočam in tudi izvajam veliko bosonogega teka z pri otrocih, pa tudi odraslih. Tudi vemo, da vsi atleti, a ne. Če ne drgati, saj, ko se delajo regeneracijski izteki oziroma tek po končanem treningu, se izteče, tega je veliko bosonogega in zelo, zelo priporočam in je zdravo, to obaviva. Všeč mi je, da si o najnem pogovoru o tekaških copatih vključil manko tekaških copat, se pravi, da se da tudi brez njih odteči. Ja, jaz sem še kar fan tega, čeprav to manj počnem kot pred leti, pa vendar le imaš prav. Bom eno temo, bom enkrat tudi eno oddajo naredil samo na to temo, pa kdaj va biti zdaj pa konkretna pri copatih, veliko, veliko stvari si odprl, kdaj va se preden greva k malo hitrejšim modelom, mogoče trailu še pomoditi pri treniških modelih letošnjega, rekel, poletja, jeseni, isto, kar je zdaj aktualno. Kaj bi ti izpostavil, se pravi, na eni strani za pronatorje, na drugi strani za neutralce oziroma supinatorje, tiste modele, ki so, bom rekel, za vsakodnevni tek po, bom rekel, utrjenih podlagah, za cestni tek, morda za kakšen makadam in podobno. Tako, lej, če začneva predvsem tukaj pri pronatorjih, a ne, tle tri blagovne znamke lahko izpostavljam, Mizuno z Inspirom, morda s Horizonom, Bruksa z Raveno,
in adrenalinom. Potem pa lahko še izpostavlja Essexa s Kajanotom in GT 1000, 2000, vemo, to so modeli. Moram reči, da ti modeli, to so modeli z gorenga ranga, so zelo dragi. So pa, dajo pa ogromno, ogromno prepotrebne podpore tekačem pronatorjem. Jaz to priporočam res za tiste, ki imajo veliko pronacijo, ki res rabijo ogromno, ogromno podpore. To Mizuno Inspire, siguren model, ki je primeren za res močne pronatorje, pa tudi težke tekače. Ti copati so primerni zaradi svoje opore tudi vsem težjim tekačom. Potem pa v skupini, bom rekla, teh neutralcev, pa supinatorjev, bi pa jaz izpostavil ravno tako vse te blagovne znamke, morda od Mizuna Skaja, res vrhunski model, potem Sky Neo, isto Mizuno, Adidas Ultra Boost, zelo, zelo dober Adidasov model, vemo, da so pač tudi naredeni speljanke iz tega za hitrejše teka, za berlinski maraton, a ne? Adio se jim. Potem imamo tako Nimbus, Asics, Gel Nimbus, Asics, ja, potem imamo tudi Salomonove modele, Sonic, linijo Sonic, tudi zelo dober Salomon, se tudi zelo dost posveča, vemo, da je bil Salomon za mene eden iz najboljših trail proizvajalcev, seveda itak se menja, videli so, da so tekači tudi ogromno na asfaltu, na makadamu, a ne, so tudi šli v to linijo in ena izmed njihovih linij je ta linija Sonic, a ne, oni deluje oziroma njihova filozofija je umirjenje teh vibracij, a ne, ki nastanejo pri samem teku oziroma pač imajo to tehnologijo, ki naj bi to omogočala. Potem pa itak vemo, trg je širok. Tle noter lahko damo med neutralce zelo dober glicerin, Brooksov model, tudi že na tržišču bliz 30 let. Potem eden izmed modelov, ki je primeren tudi za supinatorje, Ghost Duhec, tudi zelo, zelo primeren, zelo mehek, vsi ti modeli, no potem absolutno, tle noter moramo dati tudi Hoko, Hoka s to svojo novo tehnologijo, so spodbudili tudi vse ostale, da so šli naprej v udobje in blaženje. Zelo zraven prihaja, bi tudi omenil, no, Jomo široka blagovna znamka, pa tle je zelo pomemben, ker je meni všeč, so ti modeli dostopni tudi tistim, bom rekel, ljubiteljskim tekačem, ki tečejo oziroma kombinirajo hojo in tek dvakrat do trikrat na teden, pa niso pripravljeni odšteti več pa 100 evrov, tako da imajo tudi dobro, tudi so šli na to tehnologijo popolnega blaženja. Tle čist lahko dava te modele noter, tle bi zaradi tega bi poudaril, ker poznamo populacijo s to, pač s trenutnim dogajanjem na področju zdravstva s korono, sam si tudi opazil ogromno ljudi v gibanju, a ne? Je pa res, da po mojem videnju veliko več jih je v naravi, se pravi rabijo trail v butu, kot pa na asfaltu, makadamu, a ne? Lej, potem so itak še vedno, tako so rekla, modeli Nike, ostaja Nike, edin, tle bi rad povedal, da Nike je so modeli, ki so primerni za ožje oziroma morda še srednjo široka stopala, to je velik poudarek pa Nike, ker eni si želijo kljukcev, a ne, po domač rečem, pač pa jim ne gre na nogo oziroma ne daje dovolj udobja, a ne. Pa imamo pa še druge blagovne znamke, New Balance, Under Armour, pa se poznamo, ogromen, a ne, tudi ti veš, se bo lahko še kaj spregovorila, no. Tako da najbolj, tako sem rekel, najbolj pester izbor je teh neutralcev, zraven je nekaj supinatorjev. To so res modeli, vsi, ki so izredno, izredno blaženi. In zdaj s tem novimi penami, s to novo tehnologijo,
Tudi tako, dost lahki. Ja, tudi lahki, ja, predvsej bolj lahki, ki so bili oni v 90. Tako, drži. Tako, no. Morda samo še to, a ne? Včasih so bili modeli, sploh te modeli za trening, je bila teža vse nad 300, tam 350 gramov, zdaj so pa te trening modeli z novo tehnologijo, je pa teža že okrog 250 gramov do 300, a ne? To govorijo zdaj o teh trening modeli. Lepo si načel temo o trail teku, res prav imaš prav te vdaje, govorim tudi o tem, da vendarle epidemija je povzročila na način porast gibanja, predvsem v naravi, to, kar si ti že omenil, in trail je vroča roba na sceni in trail copati prav tako, dejva še kakšno o trail copatih reči, kaj je pa na trail sceni tistega, kar bi ti, bom rekel, zdaj le priporočal oziroma si dal skozi. Zelo zanimivo. Jaz bom rekel, da trail modeli, vsi ti proizvajalci, ki so jih že zdaj omenila, plus še nekateri drugi, so uvideli, da je trail tek, oziroma tek v naravi, tek čez drn in strn, kot smo včasih rekli, kroz, v velikem razmaku. Vsi ti proizvajalci so šli še v dodaten razvoj trail copat, bodi si rekreativnih, bodi si tekmovalnih. Saj vidiš, te trail lige, trail tekmovanja so v, hvala Bogu, velikem razmaku. A ne? Da se tek sel tudi čisto naravo, tam sam veš, glava deluje, še bistveno drugač bolj sproščeno, pa na asfaltnih poteh, pa makedamskih, čeprav je tek ko tek, ampak podark naj bo kar na trailu, no. Jaz tle ne bi nekaj posebej izpostavljal, jaz bi tle samo rekel spet dve zadeve. Klasični trail modeli, kot so jih imeli Mizuno, Zdajičijem, rečemo Mazej, vsi pač proizvajalci imajo te modele, Kaskadija, Bruksava, tudi že dolg na trgu izpopolnjujejo. Poleg tega so pa spet novi modeli, tle spet bi podaril Hoka tista, ki je spet dela revolucijo, a ne? Spet mehko. Bistvo trail modelov, pa vsi proizvajalci ga to vidijo, da je model, bom rekel, udoben, da se lepo prilega stopalu, da je dovolj zaščiten zaradi samega terena, pred udarci, bom rekel, v kamenje, v korenine, kar kol pač vemo, teren je, vse sorte imamo. Kar je pa bistveno pri trail modelih je uprijem podplata s podlago. Tle so pa res, tle bi pa poudarili, pa Salamon že dolg s tem svojim kontragrip podplati nudil zelo, zelo dober uprijem, a ne? Kot sem na začetku rekel, Salamon je iz teka v naravi, pohoden ga čel lašil tudi v trail in za mene so še zmeraj dobri, a ne? V trailu in se prebijajo na cesto, a ne? Tako, kot sem rekel, pri trailu, potem pa isto je pri trailu kot cestnih copatih, se to pa morbi če kaj rekla, ne? So modeli, trening modeli, modeli za splošno populacijo, so mečkan bolj robustni, bolj zaščiteni, sicer udobni, ampak mečkan težji, ne? Ko gremo pa v tekmovalne copate, bodi si trail ali cesta oziroma klasični tek, se pa teža zmanjšuje na račun tehnologije, ampak mislim, da uprijem pa mora ostati isti. A ne? Tle morda res še ta, tudi že pri cestnih copatih so se te podlage oziroma guma za uprijem s podlago, bodi se asfaltno, makadamsko ali pa se tudi spreminja in imamo tudi, bom rekel, znane firme, Michelin, kot sem rekel, Salamon, Kontragrip, potem imamo kar nekaj blagovnih znamk, tudi Vibram, ne? Tudi Vibram, a ne? Tudi sam poznaš, tudi Vibram, samo specifični podplati, ne? A ne? Za poudark z oprijemom, a ne? Ker je tudi bistvenega, da ni tistih izgub energije pri spodrsavanju ali pa pri teku navzgor in navzdol, mora biti oprijem kar optimalen.
To drži, ja, se v bistvu vsaka večja firma ima, rekel, med svojimi ambasadori, pa svetovalci, tudi vrhunske tekače, ultratekače, trail tekače, ki to testirajo, ki svetujejo zraven, ki dodajajo in odzemajo. Salomon se je omenil, mislim, da je Kilian Jornet tam eden tistih, ki je glavno ime za njega, so tisti fantazem tudi razvili za na stezo in tako naprej. Ne? Tako da tle se marsikaj dogaja. No in če že greva do vrhunskega, za piko, a ne izmerajo vaših tvojih testih, so seveda dirkalniki, to so copati, ki so tekačem namenjeni za dirke, ki so še bolj, kot si rekel, občutljivi na obrabo, po drugi strani so pa tehnološko tako dovršeni, da tekaču pomagajo iztisniti iz njega samega pač najboljše, kar je možno. Ne? To je pa tisto, kar je v tvojih testih napisano, je pa po 4 minute za kilometer, recimo na desetki in podobno. Kaj pa? Prej si že omenil, ne, in to lahko, morda lahko to dvoje združiva. Ne. Karbonska tehnologija je ta tista, ki vodi, ali so tudi vse ostale tehnologije, ki so bile zdaj pri dirkalnikih, bom rekel, prisotne, z drugimi, bom rekel, vključki, penami in tako naprej, tiste, ki lahko konkurirajo. Kaj je vroče? Ja. Absolutno, absolutno z naskokom na ta rekordni dosežek v maratonu, je ratala to zelo vroča tema. Kaj, kako dobiti še več odzivnosti, povratne energije, a ne? Samo jaz bi tle, če grevo zemljiva na dirkalne copate, ne, to so copati v zdajšnjem obdobju, steže okrog 200 gramov ali spodaj, a ne, tle govorimo pač o testnih copatih, jaz imam to pač številko 43, do 44 majhen je odvisen od proizvajalca. Klasični njihovi testni modeli so tehtani na tej vzorčni številki 42, ampak lahko govorimo o teži okrog 200 gramov, malenkost čez ali pa nekaj spode. Vse ta teža še znižuje glih na račun te tehnologije. Tehnologija se spreminja, vemo, skozi ves čas, in glih tle je pomemben, kaj še naredi, da bojo copati v nerekovaju omogočali tekaču še hitrejši tek. Velika novost pač je zdaj ta karbon. Videli smo za Kipčoge, so rekli, da so imeli te copate na tem modeli Nike-a tri karbonske plošče. Jaz moram reči, da sem si to želel sprobati in teh copatov se sam veš, kako je ameriški trg, tam pač Amerika ima to spredaj, so ni, jaz sem jih gledal že v Amerik, pa sem rekel, ne bom zdaj odštel se in nisem naraven to hitrga copata, ampak sem si ga pa letos naročil, ker sem ga želel sprobati, oba z Juretom so ga naročila in želela se sprobati, ker pač če testiramo, moramo testirati tudi model, ki vsebuje karbon, da vemo, kaj je poanta tega. Tle je bilo, morda si spremljal, Marko, zelo, zelo veliko primerjav narejenih oziroma diskusij, kaj, koliko pripomore posameznemu tekaču ta karbon. In morda nekoliko so bili vsi notni. Ne? Če gledamo mali maraton, tam mora biti do minuto ne bi pripomogle karbonski copati oziroma karbonska tehnologija, par maratonu morda do 2 minuti. A ne? To so predvidevanja. Lahko je nekaj več, lahko je nekaj manj. A ne? Je pa bistvo, da ti copati niso za vsakogar sploh, pa ne za rekreacijo. Jaz bi za rekreativce še vedno priporočil tiste klasične copate, tist, pa želi teči hitro. Morda še to nisva povdala. Ne? Jaz sem vse skozi me sprašujejo, koliko pa si hitrejši, če imaš hitrejši copat. V rekreaciji, morda, jaz bi tako rekel, na malem maratonu, minuto, minuto pa pol, na maratonu pa 2 minute. Zaradi samega copata dosti hitrejši ne bomo, rekreativci. Pri vrhunskih tekačih je pa to različno. Ne? Vse so bili ugibanja, koliko hitrej je šel Kipčoge zaradi tega copata, pa se si tam nekak enotni krok minute pa pol. Ne? Je pa to zelo velik, če je naskok na najhitrejši oziroma bodoče svetovni rekord. Tle bo pa velik boj med proizvajalci,
športne opreme oziroma športnih copat, tisk bo prvi šel pod dvema urama oziroma tekač na njihovi blagovni znamki, bojo spet nekaj predobali. Ne? Tako da, to je to. Lep, ja, je. Super, super, super si tole povedal. No, debata, ki je že šla, kdaj v kakšnih rekreativnih krogih, a ne, to, kar si ti rekel, ja, minuta na pol maraton, ravno to je ugotovila raziskava, rekel, analitične hiše, ki je delala te primerjave na pol maratonih in maratonih v zadnjih letih, za koliko se je znižal svetovni rekordi in točno to, kar ti praviš na pol maratonu okrog minute, na maratonu morda malo več minuto pa pol do dve, ampak to, kar si ti zdaj rekel, je bolj pomenljivo. Ne? Mi smo potem to seveda prevajali v rekreativnih časih, če pa dve minute na dvournem maratonu, a ne, potem pa pri štirurnem siguran saj štir, ne, ampak to praviš seveda, da ne drži, a ne, še več. A ne. Nekdo mi je zadnjič dejal, če v takih copatih, ki so dokaj nestabilne, teče rekreativec, ki jih ni vajen, na konc koncov lahko še ustvari kontraučinek, zavrav, da je celo počasnejši, ne pa hitrejši v njih. Absolutno se strinjam. Pride celo lahko do poškodb. Jaz bi tle, so glih tle, jaz mislim, da vsak tekač lahko veliko več naredi, če se posveti nekoliko tehniki samega teka, ti to dobro poznaš, tudi zelo dobro to promoviraš, tehniki in kaj še bistvo, jaz pravim, te tekaške vaje za moč, osnovne vaje za moč trupa, za moč nog, tle vemo, a ne, pač sama tehnika in te vaje pripomorejo, bom rekel, k boljšemu, hitrejšemu, lepšemu teku in tle so tiste naše rezerve, ki jih lahko izkoristimo v veliki večji meri, se pravi, samo tehniko bomo tekli lepši, bomo bolj ekonomični, bomo zato hitrejši in z vajami za moč trupa, za moč nog, se bomo izognili poškodbam. To se meni zdi zelo, zelo, zelo pomemben, ne bom rekel, ravno toliko pa copati, a pa toliko pa copati. No. A ne? Tok, da ni trening teka, samo teka, ampak tudi vaje tehnike teka, nekaj vaj za moč, pa raztezanje, vse to dobro poznaš. Pa morda še enkrat toliko so rekla, Marko, na začetku, jaz bi se na konc, vedno se je dobro vrn, mejhan na bosa stopala, delati kakšne vaje, hojo po petah, po prstih, po zunanji in notranji strani, pač, ki imamo probleme, bosi delati to na travu, a ne. Najbolje, z mojega vidika, je najbolj to kakšna pokošena trava, sam pač zdaj v tem poletnem obdobju treba mečka merkati, da niso kakšne čebele notno. A pa vse. Klevan, perfekten zaključek najnega pogovora. Na kratko, spoštovani, spoštovane, na mesto 300 evrov, ki jih boste dali v nek karbonski model, da bi vam pomagal hitreje teč, raj prišparajte, pol od tega denarja, kakšno minuto več posvetite tehniki teka ali pa vajam za moč, pa bo učinek na koncu isti. Klevan, jaz se ti zahvaljujem za res izdatne informacije, za super pogovor. Super sogovornik si in pravkar sem se domislil, da te v kratkem povabim na daljši pogovor, ker boš glavni gost tega podcasta. Mislim, da tvoja 35-letna ali več karijera v športu bi imela veliko zgodb za najino občestvo. Tako da, Klemen, hvala ti za tvoj čas, dele. Veselje, Marko. Hvala tebi za to vabilo. Super, evo, v kratkem se slišiva, hvala, lepo se imej. Čau. Hvala, Klemen, tole je bilo izjemno informativno in zanimivo. Vsekakor se bo marsikdo sedaj lahko odločil lažje. Z mano je na to temo potem spregovoril tudi znani tekaški trener in dolgoletni Intersportov strokovnjak za testiranje obutve, tudi že moj gost Urban Praprotnik. Kaj pa on predlaga za ceste, za brezpotja in resne preizkušnje ugotavljala v kratkem pogovoru. Urban, živjo, dobrodošel spet. živjo, Marko. Hvala, ker si vzel čas. Lej, tematika je tista, ki jo poleg treninga teka ti vladaš, to so tekaški copati vseh sort, vseh oblik, vseh blažen. Dejva kar iti direktno na glavo v tole temo. Sezona 2021 je v polnem zagonu. Ljudje so se zbudili, tečejo, nekateri že dalj časa, ampak vseeno. Kaj je, bom rekel,
globalno novega ali pa tudi lokalno novega, kar bi lahko povzel, ne vem, z enim stavkom na področju tehnologije tekaških copat? No, vsi vemo že, ne, da te tekmovalni modeli tekaških copat so se najbolj spremenili, ne v tem letu, ampak v bistvu v zadnjih, rečeva, treh letih se to spreminja, vedno bolj, vedno več proizvajalcev sledi v bistvu tej tehnologiji, ki jo je Nike prvi uvedel in je v bistvu ta vidik tudi marsikaterih rekordov, ki nas čaka, ga lahko pričakujemo, tudi po zaslugi te spremembe, rečeva, tehnologije oziroma arhitekture tekaških copat. Odlično. No pa če so začela koj direkt z najbolj strupenimi modeli tam zuni, kaj meniš? Jaz prej sem imela pogovor tudi s Klemenom Dolencem, ne, na temo karboncev, čevlost s karbonsko ploščo. On meni pa, tle sem se kar strinil, ali dejansko rekreativec sploh rabi karbonce, ne, ali oziroma bolje drugače formulirano, ali čevli s karbonsko ploščo nekemu rekreativcu, ki teče, ne vem, maraton 3 ure pa pol ali počasneje, sploh pridejo do izraza oziroma so smiselni investirati, je smiselno investirati denar v model, ki se recimo iztroši po par 100 kilometrih na koncu. Ja, dejansko je tukaj več vprašanj v bistvu. Eno je cena, ali si pripravljen. Pa imamo te ideje ali pa ideologije, kaj mi pomeni minutka, dve hitreje, tri, štiri, ne, če nekako lahko to pričakujemo od takšne obutve. Drug vidik je, ali je ta tekaški copat narejen za to počasnejšo hitrost. Ker ti v bistvu hitrost teka zelo določa to, kakšna ne bo ustrezna trdota, kaj ti to vpliva na ta odboj potem, če v bistvu si ga želimo doseči. Tako je tudi v bistvu skozi zgodovino tekaških stez, naprimer atletske steze, tartan, ne, ima različne trdote in za določeno hitrost teka je določena trdota boljša, mehkejša, boljša, tako da je tukaj en mogoče osnovni razmišljanje, da so tekaški copati ena podlaga, ki jo nosimo s seboj. In ta podlaga vpliva, ne, na naš tek in lahko pa vpliva tako pozitivno, kot seveda tudi negativno. Ni nekako v marketingu tekaških copat se nekako zelo poudarja ta mehkoba, zdaj se v tekmovalnih dodaja ta odbojnost, ne, ki jo lahko pričakujemo nekoliko več, ampak to govorimo o procentu, dveh, treh, to je že velika razlika med, ko nekdo nastopa na olimpijskih igrah ali bo 1% boljši, pa to pomeni velika razlika, ali bo 10, ali bo pa morda celo prvi. Ne? Za 1% za rekreativnega tekača je pa več ali manj zanemrljivo, ali bo eno okrepčevalnico spustil, ali jo pa ne bo, pa ne, tako da je tukaj. Tako da ta vidik tekmovalnih modelov, jaz osebno ga bom absolutno prepuščal tekmovalcem, ki si želijo res čim boljši rezultat. Medtem ko rekreativni tekači, ko smo pa lahko bolj sproščeni z rezultatom, pa mislim, da je bolj pametno, ne samo iz finančnega vidika, tudi iz vidika biomehanike našega stopala, gležna in naprej kolena, da ostajamo pri nekako bolj preverjenih formulah, ki nam kažejo, da v bistvu nimamo težav. Kajti vsaka sprememba obutve vpliva na spremembo gibanja gor, od gležna naprej in to lahko sprememba pa ni nujno na boljše. Lahko je celo sprememba na boljše, če se prehitro zgodi, je v bistvu slaba stvar. To je lahko tudi iz vidika tehnike teka, če človek prehitro spreminja tehniko teka, in obutev je vpliva na tehniko teka, direktno. Super, fajn, všeč mi je, da se odkljukala najprej tisto, kar me ne bolj želilo, ampak greva zdaj k tistim pa uporabnim informacijam na področju recimo obutve. Še zmeri so, je klasično delitev na mestu, se pravi, na eni strani imamo pronator, na drugi strani neutralce, supinator, je to drži, kaj ne, potem imamo pa modele tudi razdelane od cestnih trail in tako naprej. Ne?
Deva malo teh prvih razdelitvah, ne? Pronatorski, ja. Supinatorski, kdo bi se moral odločati za katere in kaj je tukaj pomembno pri odločanju? Morda prva stvar. Zelo zaželjeno, naravno je, da se naše stopalo giba iz položaja, ki mu rečemo supinacija, ko je stopalo rahlo nagnjeno naven, in v položaj pronacije. Torej, vsi si želimo supinacijo in vsi si želimo tudi pronacijo. Kajti to je osnovno blaženje dotika s tlemi. Pred leti je bilo še tako pravoverno razmišljanje, ne, mi želimo čim bolj naravnost. Vso to gibanje je škodljivo in povzroča poškodbe. V resnici je pa ne gibanje povzroča več težav. Tako da, ko razmišljamo pri izberi obutve, ali bi imeli notranjo podporo pod stopalnim lokom, torej, da bi pronacijo nekoliko teoretično zmanjševali, lahko tudi iz izkušenj vidim, da ne gre toliko, da zmanjšaš pronacijo, ampak da to svojo naravno pronacijo ohranjaš, da pa ti obutev, ki jo uporabljaš, se ne pošvedra prehitro. Kajti debelina podplata ima svoj učinek. Eno je mehkoba, ki jo želimo, neka mehkoba, ki nam v bistvu omogoča, da tečemo tudi po terenu, ki je bolj grob in tako, da nas ne pika. Čeprav ti, ko si Marko, bosonogi Marko, povej, kje vse skačeš bos? Kje ne skačem bos? Kje ne skačeš? No, te bom vprašal, ali ko imaš priložnost teč po lepo mehki travci, zraven je pa grob makadam. Kje bo tvoja noga izbrala, kjero pot? Je pa samo pol metra razdalje v mestu. Zdaj bom tako rekel, ne, diplomatsko. Ne. Tisti, ki bo rekel, ne, da bo izbral makadam, ne, tisti je pa res ultramazohist. Ne. Jaz bom na vsak način izbral travco in jo še vedno izbiram in bo ta moja izbira tudi v prihodnje taka. No, super. Me veseli, da je ta tvoja izbira bolj nežna do stopala. In v bistvu pri obutvi je tako. Lahko, jaz se absolutno strinjam z vsemi bosonogimi tekači, da je bosonogi tek naravni tek. Kajti, sej, če študiramo malo za nazaj, kako so naši predniki tekli, seveda so večino časa tekli bosi. Šele v zadnjih 40 tisoč letih, 25 tisoč letih različne so dokazi za to, kdaj je človek začel obutev sploh uporabljati. Torej, obutev v osnovi ima neke zaščitne učinke, kot sem rekel, mehka podlaga, ki jo nosi s seboj. Zato, da sem lahko manj izbirčen pri tem, kaj je, po čem točno tečem. No, pri obutvi torej imamo debelino podplata in mehkobo. No, in če bolj, ko je debel podplat, ta debelina podplata vpliva pa tudi na navore v gležnju. Če imamo, in bolj, zdaj, ko imamo tudi te maksimalne tekaške copate, kontra minimalni, maksimalni z poudarjeno debelino. Ta poudarjena debelina še toliko bolj poudarja, v bistvu povečuje navore v gležnju in to se vpliva na povečevanje pronacije. Tako da, če imam izkušnje, da če tekača posnamem bosega ali obutega v neutralne tekaške copate, bomo rekli, jaz se neutralni, pa da so sveži, da niso obrabljeni. Bo stvar taka, da bo pri bosonogem teku manj pronacije, bo supinacija pronacija nekako naravna, kakor smo evolucijsko narejeni, z dodatno debelino se bo pa nekako zaradi teh dodatnih navorov povečala pronacija. In to ni v tej začetni fazi ni to tak problem, je pač malo večja pronacija in če sem na to navajen, je to tudi v bistvu v redu. Bolje je problem, ko jaz obrabljam tekaške copate, se z vsakim dotikom s tlemi se mi notranja plast podplata preveč pošvedra in potem ni copat več nekak neutralen, ampak postane izrazito pronatorski pronira. Torej, in to potem vpliva na to izbero, ali bi jaz izbral takšnega s podporo ali pa brez dodatne podpore. Kajti, in je dober to v bistvu preprosto videti, kako se moje stopalo, tvoje stopalo obnaša pri teku. To lepo vidiš in potem nekako imaš izbiro. Super, mislim, da si pravično vse povedal. Dodejva sam tukaj še eno lastnost, ki jo imajo pa trail copati. Trail je namreč, bom rekel, vroč na terenu, trail copati pa potrebujejo samo še eno dodatno lastnost, drži?
Eno ali pa mogoče še kakšno. Naprimer, ena je prav gotovo ta zaščita v prednem delu, ko po stezicah tečemo, pa se kdaj kam nezaželjeno ruknemo. Potem dodatna lastnost je to, da če je teren izrazito bolj grob, da je podplat tudi nekako zaščiti nas pred temi grobimi kamni, ostrimi kamni, govorim. Tretja pa je ta vidik tudi teka v klanec. Pa lahko imamo zdaj spet pristop takšen, da si želimo čim bolj upogljiv tekaški copat, ali pa takšen, ki je ima neko tako vzdolžno čvrstost. No, pri tej vzdolžni čvrstosti, kar so v bistvu tudi te tekmovalni novi modeli, so vzdolžno zelo čvrsti. Iz vidika, naprimer, tega, koliko jaz obremenim stopalo. Če imam neko vzdolžno čvrstost, nekako zmanjšam obremenitve stopala iz vidika te plantarne fascije, ko mi končujemo korak, se vedno to zgodi, če imam pa nekako bolj čvrst copat, mi pa mal določen delež obremenitve prevzame copat. Tako da je tudi ta vidik zanimiv. In zdaj, torej imamo zelo veliko izbere in smo zgubljeni pri tej izberi. No. In potem ne vemo, kaj izbrati in zato je zelo dober izbrati tudi dejansko po občutku, ki ga imaš. Morda je celo to eden ključnih stvari, ko daš copat gor, je občutek, dober občutek v resnici prva stvar. Lahko, odlično vodilo. Super, si tole zaključil, Urban. No pa, da še čist za konc dava ljudem mogoče mečken več konkretnih smernic. Lahko se namreč oglasijo tudi na tvoji spletni strani. Vem, da imaš tam te video, teste, objavljene, vsak copat po sebi razdelaš po vseh lastnostih in tako naprej. Drži to. Ja, tako. Predvsem me zanima najbolj ta uporabna izkušnja. Namreč, mogoče tri stvari, ko je fajn, da tekač, ko izbira tekačke copate, se jih pa vse in drži. Osnova je občutek, ampak znotraj tega občutka izbira v prvi vrsti. Torej, če veš, da imaš bolj stopalo gležen narejen tako, da se ti poudarjeno poseda navznoter, bi jaz izberam tekačke copate, ki ima notranjo učvrstitev. Druga stvar je, kdor pa tega nima, pa bi bila ta notranja čvrstitev slaba. Evo, prva stvar. Torej, ali rabim ali ne. Ko grem v drug korak, rečem, aha, ali imam bolj osko ali širše stopalo. Zelo preprosto, čevljarska zadeva, ampak je pomembno, da če kupam preoske tekaške copate, bo te tekaške copate neuporabni. Jih bom lahko z njimi hodil v kino in bo vse v redu, ampak za tek po 5-8 kilometrih bom dobil mravljince. In s temi mravljinci ni kar tako, ajde pa se pač mal mravljinči, pa mal peče v prednjem delu stopala, to škodi živcem v stopalnem delu med kostmi in lahko si ta živc z ponavljajočim draženjem za brazgotini odebeli in potem sem kronično podvržen tem težavam z bolečino v prednjem delu stopala. No in tretja stvar je pa, da seveda, da tekaški copat ni prekratek. Prekratek ne pomeni, da je ravno prav, ampak v bistvu, da je dovolj prostora, kot smo rekli, v širino in tudi v dolžino, da torej nismo omejeni pri obutvi, da nam stopalo miga, da se v predno steno ne zaletavamo. To so take osnovne stvari in tudi to, ko namreč za širino tekaški copat na žalost ni nekak nekih mer, ki bi jih prodajalci napisali, da bi bili jasni, tako kar je na primer višinska razlika pete prsti. Čudovita stvar, da objavijo to številko, ki je pomembna. Padec peta prsti. Ker to, če namreč, če nekdo navaja na 10 mm, 12 mm in bi kar naenkrat začel nositi takšne, ki imajo 0 ali pa 4 mm, iz izkušenj vem, da je ta sprememba lahko sicer dolgoročno v redu, ampak kratkoročno za hitro spremembo vodi velikrat v težave z, naprimer, z narastiščem ahilove tetive po navadi, bolečina v petah ali pa tudi stopalna vez. Daj, pač, in vsaka torej sprememba zahteva svoj čas. In kdaj bi si človek naj kupil nove tekaške copate, meni se zdi, da je dobro priporočilo. Takrat, ko si s starimi še zelo zadovoljen. Zakaj je bilo dobro, da si s starimi zadovoljen? Zato, da bom s starimi še vedno tekel.
da bom z novimi tekel bolj postopoma, prve dva mesece, tri mesece samo za šminko, potem pa pol pa tako postopoma in ta vidik, kdaj kupiti nove tekaške copate, ko imaš že nove doma, je tudi to, da ko občasno tečeš z novimi, tudi čutiš, kdaj se stare postale zares stare, izrabijo, zares gubile tisto, kar si pričakuješ. Ko se človek namreč navadi na neki, lahko misliš, da pač tako je, ampak velkrat je pa ravno preveč obrabljeni tekaški copati, so se toliko spremenili, da lahko povzročajo določene težave. Fantastično, fantastično misel za konc. Urban, super je bilo tole, hvala ti za insajte, ki bodo zdaj dale misliti po mojem vsem tistim, ki tole gledajo in poslušajo. Pričakuj seveda cel kupenih vprašanj, ki ti jih bodo tekači mimo grede naslovili, ko te bodo srečali ali pa tudi tako. Tako da, z veseljem. Še meni si dal zamisliti, tako da zdaj grem tole predelati, kar si povedal, pa mogoče preveriti, če mu rabim zamenjati tekaške copate. Hvala. Urban, srečno, hvala Marko, hvala za povabilo v tvojo oddajo. Čau, čau. Hvala, srečno, živo. Hvala, Urban, super napotki. Upam, da ste tudi sedaj dobili kako informacijo in idejo več. Morda še jaz pošpegam in preizkusim kak model, kako doslej nisem, kakšen model s karbonom morda, da vidim, če je res kaj na tem, ali pa da pač se resno poškodujem. Ne, hecam se, trenutno uporabljam dve vrsti obutve in sem zelo zadovoljen z njima. Blažene hokine Speed Go trail copate za resne hribe in offroad ter minimalistične Vivo Barefoot Primus Trail za vse ostalo tudi za kak poslovni sestanek. Priporočam seveda oboje. Za zaključek še seveda serviram knjigo in gledanje tega tedna. V knjigi tokrat ni bilo dileme, še topla in sveža. Najnovejša izpod peresa Sama Rugla je obvezno branje za vse tekače, čeprav je rdeča nit knjige na prepihu, predvsem pohodništvo. No, eno poglavje je posvečeno tudi teku, sicer pa gre za super knjigico, ki v Rugljevi autobiografski maniri secira celo leto koronske pandemije, ki je zatresla tudi njegov svet do fundamenta, potem pa ga ravno s pomočjo hribov, s pomočjo bližnjih in izziva, kot je zbiranje še zadnjih žigov za zeleno planinsko knjižico, se stavlja in postavlja nazaj. Že druga v vrsti hribovskih knjig dr. Rugla je še boljša kot Triglavske poti, upam se tudi trditi še bolj izpovedna in globoka kot prejšnje, hkrati pa neosiljiva, ki kljub zahtevnim temam ostaja sproščena in je sestavljena iz dveh ducatov zgodb, ki se hitro berejo tudi vsaka posebej. Kakšne zgodbe so to? Srečevanje pohodnikov, tudi Marjana Zupančiča na SPP-ju, spoznavanje neverjetnih hribovskih person in likov, emocionalna zbliževanja in odkrivanja začinjena z odličnimi dialogi, prav gotovo gre za hribovsko uspešnico sezone, ki lepo začenja jubilejno leto, odkar poznamo znano knafelčevo markacijo. Sveže izdano pri založbi Litera, knjigo na prepihu že dobite v vaši najljubši knjigarni v živo ali na spletu. Mene je navdušila, da se letos zapodim v še neosvojene Kamniško-Savinjske 2000-ake. No in še film tedna, ta teden priporočam znameniti Unbreakable, zdaj že desetletje star, a še izjemno aktualen dokumentarec, ki v zlati dobri trail ultrateka dobiva kultni status. Kdo od vas še ni slišal za Western States, res ni na tekočem. Tule boste iz prve roke v uri in tri četrt izvedeli o tej dirki praktično vse, kar ste kadarkoli želeli vedeti, pa si niste upali ali znali vprašati. Zgodba gre skozi oči in noge štirih legend vrhunskih tekačev Kilena Žorneja, Antona Krupicke, Hala Kornerja in Jeffa Rosa in seveda tistega, ki se je dirke spomnil, Jordija Ansleyja. Hudo inspirativno. Link je dol v opisu, želim vam super ogled, uživajte, dober tek, se vidimo kmalu. It's a
place where you go to prove yourself. Can you run against the best ultra marathon mountain runners in the country and now even world? And I think this is probably the deepest field from a long shot of any, you know, big trail ultra run. When you have the returning guys from last year, these Montreal Ultra Cup people, the guys from Europe coming in. I don't think there's ever been four runners of the quality that there is towing the starting line. My name's Hal Kerner. I'm Anton Kropitschka. I'm Jeff Rose. I'm Kylian Jornet. I'm from Spain. Could be mine. Did you get goosebumps on your arms and say, this is going to be my win if I can just execute for 15 more miles?